Lepo pozdravljeni, popkorn je tole, danes bo lušno, fino se bomo imeli. Damjan Murko je z nami, pa vedeževalec Blaž je z nami, oziroma Mr. Knes, bomo tudi kakšen video spot zavrteli. Skupina Šato je z nami, imajo novo ploščo oziroma The Best Of vinilko. In še ena ikona, ki pa jaz mislim, da nima ravno štiri zobe več kot normalen človek. Damjan Murko, taram! Čau, lepo zdrav. Živ, jo. Tradicionalno, po letu dni. Ja. Izdajo novega komada in koledar in spet sva midva skupaj. Ni to lepo? Točno to. Tradicionalno. Tradicionalno je to. To je tako, kot Božič, ki pride. Pa kot nov let. Božič, ki veš, da dobiš darila. Ja, ja. Dobiš tudi vroč koledar za leto 2021. Točno to. Čeprav ga ti nisi dobil, ti to je sam za pokazati, ne? Aha. Drugače ga prodajamo. Jaz mislim, da je to moj. To vsi mislijo, sem pokazati prinesem. Kako skaj, Damjan? Daj mi malo povej o teh norih cajti, ki se z masko menima tukaj. Delavno. Ja, žal je, to je nova realnost. Mm-hmm. Žal smo z maskami. Ampak to je odgovornost do ljudi, do samega sebe in če so takšni časi, moramo to pač spoštovati. Drži. Kar se pa tiče mojega dela, mojega lika, pa hvala Bogu, se nočno pretožujem na temi časi, kar se tiče posla. Ne? Mi delamo nemoteno. Samo spremenili smo način delovanja. Pod odrom več ni mogoče 2000 ljudi, tako kot je to nekoč bilo. Jaz sem individum in lahko hvala Bogu delam naprej. Kar pomeni, najprej se javljamo preko Zooma, če je potrebno. Lahko jaz v službi še zmeraj presenetim neko gospo ali gospoda z svojim zvočnikom, nadaljavo, pride pred službo, smo na varni distanci in tako naprej. Tako da delati se še vedno da, samo znajce je treba. Znajce imam pa seveda treba, svoje izdelke, kot so koledari, parfumi, točno tako da to, naročite. Točno to. Še skodelice, če se ne motim. Skodelice imam tudi, ampak danes ne bova v skodelicah, da si ne skačava z Blažem zelje. Ja, Blaž ima skodelico. Pust zdaj Blaža, zdaj bova, to je njegova skodelica. Ja, res. Mi da bova tale koledarček malo pogledala. Evo te, lej na prvi slikci, kako si simpatičen. A ne da? Ja. Sploh, te že ima sam po prvi sliki. Sam noge bi si pa lahko pobril, a ne? Po prvi sliki ta mada bi prelistal. Zakaj si pobril, lega? Pa, a bi me ti nehal tako analizirati? Se, tega nisem navajen od tebe. Ja, Damjan, se že dolgo nisva videla, a veš? Ja, se res je. Eno leto okrog, dobro. Veš, kaj se lahko sam prve tri strani pokažeš, za ostalo moraš že kupiti. Aha, okej, okay, čakaj, zdaj sem... Dolgo se nisva videla, ja, zdaj iskreno malo sva pauzirala vmes, ne? Okej. Okay. In koliko, tri leta, mislim, pokazal, da tri leta. Tri strani, ja. Ja. Tri leta mislim, da se nisva videla, zato, ker jaz nisem imel komada. In jaz sem, tri leta sem čakal, na res dobro pesem. In tokrat sta mi Saša Lendero in Juha Herzog naredila krasen komad. Dolgo sem iskal človeka, ki bi bil pariral meni, a ne? Se pravi, ki bi bil v svojem liku dost močen. In definitivno, ko me je vedeževalec Blaž poklical, sva zelo sem malo razmislil, ali bi ali ne bi, ali je zdaj pravi trenutek za moške duet, ki ga v Sloveniji pravzaprav se ne spomnil, da bi bil toliko uspešen. Ne? Moram pa povedati, da imava realnih 300 tisoč ogledov v slabih treh tednih. Odlično. Kar je svoj vrsten rekord. In sva zelo vesela, da nam je publika sprejela. Moramo povedati, da živimo v takem času, da smo željni še bolj kruha in igr kot kadarkoli. Tako da sem vesel, da so ljudje Mrcino na eno novo pesem vzeli za svojo. Ja, o Mrcini bomo še danes kar veliko povedali. Tudi Blaž se bo pridružil potem oziroma se zamenjal. Midva pa še lahko rečeva kakšno kabrioletu, preden se spustiva v spod. Kabriolet, to pa je zdaj dve leti od tega, kar je ta pesem. Kabriolet, če hoče sladoled, poliži moj kornet. To je bila poletna pesmica, ki so si jo zelo vrteli tudi na katerih radijskih postajah je bila prva na lestvicah, kar me je mogoče malo presenetilo, ampak jaz zmeri rečem, da ljudje naredijo selekcijo. In v teh 20 letih mojega nastopanja očitno so jo. Ko sem še zmeraj tukaj, ker ne tarnam, ker iščem rešitve in konc koncev še vedno obstanem in delam in to se mi zdi zelo pomembno. So krivulje v življenju. Ja. Ampak uvodoma sem povedal, da se je treba znajti. In meni to absolutno, očitno dobro uspeva. Absolutno, očitno. Lej, karjera 20 let. Nima če kaže. Slišimo te, vidimo te, na velikih radijskih postajah so se ti za svojega vzeli. A veš, tako, ne, ja. Že kar... Ja, lokalce kar malo pozabim, ampak vas nikoli. No, evo, superca. Dejmo mi pogledati tale kabriolet. Dejmo.
sem stal, palec rak sem držal. Nekdo nevarno se mi je približeval. Bog ve, kam se mu tako mudi. Na zadnjem sedežu se lahko prehladi. Zostavi mi lep kabriolet brez deklet. V rokah drži le volan. Malo pogledam v stran. Vem, kaj bi si želel. On z veseljem zamenjali. Mi prije kabriolet, če hoče sladolet. Poliži moj kornet. Kabriolet, odpeli me na bled. Ali na sladolet. Kabriolet, ti že vidiš. Da osel brele egro kolet. Kabriolet, zapeli do vrhunca. Naj uspeti svet. Kabriolet, no voli mam dekli. Ti moj sinovi svet. Kabriolet, ti zmoreš vse. Odpeli me na drug planet. Kabriolet, veš, da važno ni. Kam naj vodi pot. Kabriolet, od tebe sem zadet. On lizel bi spet in spet. Več naredim, saj ti ne veš, kaj jaz si želim. Kaj naj še rečem ti, kor prosim, oprosti mi. Ne zanimajo me moški, pač pa ženski joški. Kabriolet, če hočeš sladolet, poliži moj kornet. Kabriolet, odpeli me na bled, ali na sladolet. Kabriolet, ti že viš. Da osel brele egro kolet. Kabriolet, zapeli do vrhunca. Naj uspet in spet. Kabriolet, no voli mam deklet. Ti moj sinovi svet. Kabriolet, ti zmoreš vse. Odpeli me na drug planet. Kabriolet, veš, da važno ni. Kam naj vodi pot. Kabriolet, od tebe sem zadet. On lizel bi spet in spet. Kabriolet, veš, da važno ni, kam naj vodi pot. Kabriolet, od tebe sem zadet, on lizel bi spet in spet. Kabriolet, od tebe sem zadet, on lizel bi, on lizel bi, on lizel bi spet in spet. Takole, evo, tole je torej kabriolet, do Mrcine bomo pa zdaj le prišli. Devi, Damjan, naj povej, evo, prej smo na hitro omenila 20 let, ne? Ja, 20 let je bilo. A si verjel takrat že, ko si razvijal lik, kako bo šlo vse nekam, se v bistvu razvilo nekaj res ogromnega? Jaz sem si želel samo pet. Nisem si niti miselno mogel predstavljati, okay. da bom prišel do te točke, kjer sem zdaj. Ja. Ampak dejansko, ti ne samo ti si performer, a veš, ti si igralec, ti si v bistvu celota. Dejansko je Damjan Murko, ja, tako kot lik, ne? In blagovna znamka je blagovna, postala. Točno to. Blagovna znamka. Ja. Z Prekmurja do Portoroža, do obale vsi vejo, ja. Rečeš Damjan Murko, vsi vejo, kam spada. Ja. Moram reči, da ni bilo zmeraj lahko. In se razvijati, vedno znova se učiti, ne zaspati na nekih lovorikah. To se mi zdi zelo pomembno, ker moramo se zavedati, da moje ogledi, recimo pesmi na YouTube, štejejo milijonske, dvomilijonske oglede, konc koncev. Potem, da nadaljujem iz tega mojega performansa naprej, ljudje prepevajo moje pesmi, ko je bilo to dovoljeno, sem imel razprodane klube, svoje koncerte. Ljudje so prihajali tja zaradi mojih pesmi. To se je v zadnjih letih zelo menjalo, ne? Da sem zdaj jaz njim postal dejansko kot neka ikona, lahko kot koncev, ne, rečemo. Ja. In zanimivo je, da me poznajo in v osnovnih šolah, in recimo sem nastopil na 80-letnicah. Tako da zelo širok spekter in bazen moje publike, ki je zmeraj globije. Naredijo selekcijo, tako kot sva rekla. Ja. Publika naredi selekcijo in samo publika zmeraj, tudi mediji. Ampak publika je tista, ki bo rekli, to bomo poslušali, to bomo gledali, to bomo brali. Absolutno, ja. In svojo naredili. Ne? Se spomnimo nekaj primerov, ki so na podoben način štartali, če se lahko tako izrazim, kot sem jaz, ne? Ko so imeli mogoče določene substitute za obstanek na sceni. Ja, ja.
Pa se jih več dobe ne spomni. Ne? Ja, tako. Ja, ja. Tako da jaz sem bil mogoče res, moram reči, da sem pri 20 leti imel to srečo, da sem bil res prvi samopromotor. Mm-hmm. In da se, to je bilo še v povojih pri nas, mm-hmm. v tujini ja. In mogoče sem bil ravno zaradi tega zanimiv, ker sem začel to nekako razvijati. Zavračal vedno vse resničnostne šove, uh-huh. delal po svoji strategiji naprej. Pri meni je bilo ne resničnostni šov, ne talentov, nobene velike produkcije, ki bi stale za mano, ne grozni menedžeri, ki bi stali za mano. Jaz sem uh-huh. se sam pribil uh-huh. in pojedel toliko, oprosti, govna, uh-huh. ko je verjamem, uh-huh. doben na naši sceni ni, to si pa upam trditi. No, evo, dobra istočnica, pojedel si veliko govna, recimo. A si kdaj rekel, ne morem več, enostavno bom obupal, preveč me prizadane, mogoče ljudje me imajo za nekoga, kar spoh nisem, mogoče ne vem, o teh prelomnicah, poroka, rojstvo otroka. To, ja. Ko sem postal starš, uh-huh. sem postal oče, uh-huh. sem rekel, mislim, da se bom poslovil. Zdaj, ko moj otrok hodi v četrti razred, vidim, da bi naredil ogromno napako, če uh-huh. bi se takrat poslovil, uh-huh. Zato, ker moram reči, da moj otrok nima nikakršnih problemov v šoli zato, ker je otrok javne osebe, lahko pa bi imel, ne, spoh zaradi mojega lika. In njegovi sošolci pa tudi starejši, komaj čakajo, da pridem jaz po njega v šolo, ne, da me vidi v živo. Čeprav se tamo oče to zelo striktno ločujem, nisem medijska osebnost, tudi zelo vljudno pač povem tem otrokom, da se ne fotografiramo v šolah, če se pa na ulici srečamo, pa z veseljem. Tako da striktno ločujem to in to tisti, ki me osebno poznajo, so kar presenečeni, da mi delujemo pravzaprav bolj normalna familija, kot pa marsikdo drug ali pa kdo, kar bi recimo pričakoval. Uh-huh. Ne? Tako da moj lik, posel je posel, družina je družina. Uh-huh. Uh-huh. Super, evo, no, to me zanima. Danes imamo pa res iskren pogovor. Kaj je ja, že preveč Madona. Ja, no, pa pa dejma mi dva na mrcino. Ja, enkrat pa morava mala. Ne? Enkrat pa res, pa že v teh 20 letih pa... Da poveva še kaj resnega. Da še kaj resnega poveva. Mrcina je naslednja. Damjan Murkove, deževalec Blaž. Ja. A boš še ti kje pokomentiral ali pa, kaj se vrneš? Zdaj bom še malo Blaža malo Ja, mučil. Blaža, jaz bi mogoče samo to rad povedal, da je Mercina zdaj obnorela Slovenijo. Blaž bo tudi malo več povedal v tej pesmi. On me je kontaktiral, poklical me je, kot sem uvodoma povedal, spet sem se vrnil k moji prvi, avtorjama, mojim prvi veliki uspešnici Srečen, ker sem moški. Saša Lendero, Miha Herzog sta naredila glasbo, aranžma in besedilo. In jaz nisem dvomil, da bo hit, ampak da bo tako zelo v takem kratkem času pogledalo toliko ljudi ta video spot, pa moram priznati, da sem tudi jaz bil malo skeptičen in sem vesel, da smo spet pribili žebljico na glavico. Ja, res je. V bistvu ga je vsak Slovenc vsaj enkrat pogledal, ne, če gledamo statistično. Ne? Statistično, tako. 2 milijona, 2 milijona, ne, tako. Tako. Ja. 2 milijona je, 2 milijona je šok. A ja, šok. Čez 2 milijona je šok, ta je pa zdaj v 3 tednih 300 tisoč. 3 tedni. Aha, tole bo pa pol 3 milijone. Bo. Ja, neč, dajmo zdaj Mrcino pogledati, potem pride vedeževalec Blaž Knez in potem Damjan se vidma mi da. Z veseljem. Za ključek, dobro je. Ga strastno poliram, posočivam s tim dol in gor. Nič se ne upiram in nič ne pritiskam za vor. Ampak moj je močnejši, večji, hitrejši, primi, da čutiš to moč. Če hočeš, lahko z njim uživaš dolgo v noč. Po še mi mrcino, u mojo dolino, na škiga do konca, naj tuli poka celo noč. Po še mi mrcino, u cilj.
da ga gledaš, s očmi ga požiraš, kadar pred tabo stojim. Na parkingu se ti ponuja svoju luči. Ni važna dolžina, če tehnika štima, to danes bi vsak serviser. Če vozit mašine ne znaš, si le amater. Po, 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 še ni mrcino, u, mojo dolino. Na, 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 škika do konca, naj turi poka celo noš. Po, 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 še ni mrcino. Evo, to je tale Mrcina. V treh tednih 300 tisoč ogledov in z mano je vedeževalec Blaž, oziroma Blaž Knez, kot ga poznajo nekateri, oziroma Blaž za prijatelje. Zdravo, živjo, jaz sem vedeževalec Blaž. Evo, kako prišel skaj? Sem v Velenje. A si vedel prejšnji teden, da boš prišel? Ja, vedel sem, ker mi je Damen rekel. Dobar je. Zelo uspešen in moram reči, dost gledan, ne? Tudi ti imaš veliko ogledov. Ja, moram priznati, pri vedeževanju in vse. Absolutno. Dobar je, superca. Lej, prašal so me tukaj na Facebooku, da ga vprašaj, ta tip vedno tako jezen. Ampak v bistvu si ti tako en tak zelo prijazen človek. Taki sonček, prijazen. Ja. Razen, kaj te pič nekaj. Ne? Tako je. Jaz znam biti načeloma čisto kaj normalen tip, če bi me spoznali. Je pa res, da... koliko sem mi rosil očala. Je pa res, da... Če me kdo živcira, pol pa znorim, ker moram eno in isto stokrat povedati, se mi že zdi za malo, da moram še sto prvič povedati in pol pa znorim, pol pa povem svoje in to je to. Uh-huh. Ampak ljudje te še vedno radi kličejo, ne? Še vedno sem... jaz tam nisem zaradi tega, da bi bil prijazen, ja, tako kot ti, ali pa večinoma drugih voditeljev. Jaz nisem voditelj, jaz sem bolj vedeževalec in mene kliče zaradi tega, ker želijo izvedeti usodo. In pa potrebuješ jim razložiti, kako, kaj, ja, zakaj. Ja, pač povem, kaj vidim in ljudje me kliče zaradi vedeževanja, ne zato, ker sem jaz prijazen. Aha. Ja. No, vse to je res, ja. Evo. Ja. Vse je fino. Sem slišal, malo sem gledal to, poslušal to in ja, v bistvu, jim lahko kar poveš, ne? Kar pač gre, povem to, kar vidim, ne morem govoriti nekaj, kar ne vidim. Ne, kar želijo slišati, ampak povem pravo resnico. Ok. Tisti, ki te poznajo po vedeževanju, mogoče ne poznajo, da si ti tudi glasbenik, pevec. Izdal si recimo en lušen video spot, ki ga bomo zavrtel, horoskop. Pa glih sem jaz en intervju, ko je... Rekel novinar, kar strok do mene, pa ti nisi šolan pevec. Sem rekel, ne, nisem šolan pevec. Jaz to delam za dušo, za svoje srce, rad pojem že od začetka in to sem naredil sam izključno. Zaradi tega, ker sem zabavljač, ker imam to v krvi. Včasih s prijatelji kaj popijemo, pojemo, pa se imamo fajn. Evo, pa vse ste s prijateljem, evo, Damjanom zapela Mrcino. Tako je. Zelo uspešna pesem, ki smo jo zdaj videli. Slišala bomo pa tudi tvojo, horoskop. Tako je. Lušno video spot, da bi malo povedal njemu, ker pa se bomo mogla posloviti in bi rad, okay, bom zvedel, povedal. Video spot. Ta pesem je v srbščini na največjem Balkan kanalu, to pomeni. Šteje 3 milijone 500 tisoč ljudi. Moj video spot ima že počasi 3 milijone ogledov, ja. Večina slovenskih glasbenikov tega nima. Kako je uspelo to enemu vedeževalcu, ki še je malo časih
nesramen. Ne vem, a to tudi verjetno, kake slovenske glasbenike jezi, da jih en vedeževalc prehitev, pol pa reče, Srbija je veliki trg, je, ampak da greš pa čisto unknown there, je pa malo tudi riziko, a ne pa naredi 3 milijone, je pa res, pa narediti pri največji pri največjem kanalu pa tudi nima če kaš. Ja, to je res, ne, ja, seveda. Pesem je res absolutno zelo kvalitetna, to boste tudi videli sami. E, tudi video spot je odlično. Tako, tudi video spot je vrhunski, tako da sem z izdelkom zelo zadovoljen. Kdo je delal spot? Neovizual. Ok, kar res dobro zgleda. Zelo je dobro. Tudi enih par lušnih kadrov. Zdaj, absolutno, vem, kateri so tebi všeč. Ja, tako da otrok si malo zamežite, ampak vse je skrito. Ne? Je odkrito, ampak je skrito, tisti bistveni deli. Ne? Tako je, ful je, meni je ful všeč. No. Ok. Ej, vidim, da imaš tudi en tak lušen kozarček, šalco, skodelco, takole, lejte ga. Jo lahko pokažem. Pokazal, ja. Če želijo jo naročiti, je možnost na Instagramu, da me dodajo in mi pošle podatke. Stari, tu zgledaš res kot en tak srbski pjevač, ono, cajk. Pa lepo. A? Ampak pa prijer takole, na drugo stran, dajte še to obrnati. To je pa naša legenda. Kje imaš? Tečni ste! Dalje! Nisi prav povedal. Dalje! A nisem prav povedal? Ne, preveč prijazno. Prisim preveč naredno. No, zdaj, ne, ja, nisem tem efekto. Čakaj, da te malo pošpricam, da še vidim. Ja. Dalje! Gremo hitro. To imajo ljudje radi. In mi tudi na Instagramu ful pišejo ti na TikToku. Ali sam naprosim, posnameš, pa se zadereš dalje. In pol to naredim. In pol sem kje v shopping centru, pa se dalje noc snemam, pa gleda, pol kaj te jaz delam, a sem jaz nor. Nek zvok imaš, kaj narediš to, nek, ne vem. Ne vem, nekaj imam tisto nek sebi noter. In je ljudem smešno in smešno. Dalje! In to je to. In se ljudje, ne vem, pač. Ja, so je. Ne more vsak, ti imaš nekaj noter. Ja, nekaj imaš, lej. Tudi v glasu in evo, tudi drgač. In upam, da boš še kak video spot. Upajmo, bomo videli. No. Jaz se, če bo kdo boš ti videl, ne? Za sebe ne moreš gledati prihodnosti, lahko gledaš vedno drugim. Ja, to pač veliko ljudi ne ve. Okay. Potem bi jaz bil najbolj srečen človek na svetu, bil bi najbolj zdrav, najbolj ljubljen. Ja. Vse bi bilo super. Vsak loto bi padel. Jaz vedno povem, da tudi zdravniki sebe ne morajo operirati. Uh-huh. Si že daj to razmišljal? Uh-huh. Točno, ja. Zakaj zdravniki niso najbolj dolgo živijo na svetu? Uh-huh. Zakaj? Uh-huh. Bravo. Pač sam to, sebi ne moreš pomagati. Težko se boš malo v narkozi zrezal, ne? Ja, naprimer. Pomagati moraš drugim. Superca. No, lej, me je veselilo, da si prišel. Hvala enako. In ko bo kaj novega, definitivno vabljen, da še kak video spod predstavimo. Hvala. Aha, še bi pozdravil Velenje, Peršen Detje, Mir Brema, Mir Dita, Tani Tirni numri Slovenija. Malo po albansko. Kako si se naučil albansk? Ja, vem, da je veliko albancov v Sloveniji, v Velenju, tako da jih malo pozdravim. E, to pa naši zovite. A si se dolgo učil, kaj? Tole? Pa ne veliko. Drugač sem se to usput naučil. Bravo, superca. Ja. Vidiš, to je pa dobro vedeti. Hvala, Minderit. Čau. Ok, predno zavrtimo spot, lahko ti rečeš, da gremo pač dalje. Dragi moj, zdaj boste gledali, dragi moj, jaz sem Vidovnjak Blaž. Ako želite slušati odličnu muziko, sada je na redu horoskop. Ajde, čujemo se, ljubim vas, vaš Vidovnjače Blaž. Top. Nema reprizu, ne čeka lutko, dođi mi blizu, malo da usneste grizu. Da si vanila tako slatko pojel bi te, da si vino ove noći opio bi sve. A daj me takni, al se ne izmakni. I zvezde kažu da to, to, to je to, da ti i jasno ultra horoskop, na tom danu ja, kao sudbina, ko i ja.
nam je lutko mesto u mraku, malo da umirim krizu. Da si vanila tako slatko pojeo bi te, da si vino ove noći opio bi se. Ma daj me takni, al se ne izmakni. I zvezde kažu da to, to, to je to, da ti i jasno ultra horoskop. Na tvom dlanu ja kao sudbina, to i ja to svaka karta zna. Kao mafija i kao prsta dan, zna nisi, nisi još, nisi shvatila. Da smo ti i ja, maš si venera, da smo fatalan par iz svemira. Takole, Blaža Kneza ste zdaj spoznali tudi kot pevca in ne samo vedeževalca. Imamo pa tukaj mojo legendo, evo, vsak let, kot rečeno, dobro, mislim, da lansk let se res nisva videla, no, ker ni bilo oddaje. Veš kaj, zdaj, odkar si skušal, sem spet nazaj. Ja, sem ti bolj postal zanimiv. Prej si me pa smotko kar pusto takole. Ja, glej, a vidiš, treba bo delati na sebi. Ja, evo, evo. Ja, sej pa, kdo pa tep styling dela? Ah, to, kar sam se nisem vidiš, da nisem jaz nekaj posebnega. Jo, pa ne, posebno, pa ne, kar jaz te hlače, tole tak, angliški gentleman. Ja, no, hvala, hvala na komplimento, ampak drugače ne jaz. Tako, da se dobro počutim, moramo se pa zavedati tudi, da sem konc koncev javna oseba, ne. To je res. In to je posel, ki si 24 ur to, kar si. In treba se zavedati, da te ljudje spremljajo in da poslušajo z očmi. Se verjetno mene ne povabijo na nastop, zato, ker bi tako lepo pel, ampak je to pač en paket, a ne? Paket. Paket, ki ga je treba znati prodati. In potem se pač ne čudim, da je še zanimanje po 20 letih za moj lik, ker to je lik, a ne, kar sem jaz, še vedno živi. In poslušam recimo moje glasbene prijatelje, ne bom zdaj povedal, katere, ki delajo 30 let v glasbi, potem pa pride višja sila, kot je recimo korona, in 2 leti ni dela. Ampak, kako ne preživiš ti 2 leti brez dela, kaj si pa počel prej, a ne? Kot sem rekel, jaz se nič ne pretožujem nad stanjem, ki ti je. Znajdu sem se, moja družina še vedno živi od mojega dela. In še vedno delaš in še vedno dela, ne? Še vedno delam in imam idej za 10 let, če je treba. Se bom pa postavil, ko bom začutil, da je to to. Ni mi treba... Danes, po 20 letih mojega dela, mi ni več treba delati do bridkega konca. Jaz sem si naredil, kar sem si. Pa brez omere, malo se heca, malo je pa res. Dobro, malo je pa res. Skratka, Damjan, evo, če ne prej, jaz upam, da se čez leto spet vidiva. Čez leto se spet vidiva, zdaj pa... si naglej koledarje, ker ti ga bom vzel. Ja, zdaj bom pogledal še sistih 6-7 slikc, pa, ki so še ostale, pa ga pa boš vzel. Dobro je. Lepo se mej, uživaj, me veselilo kot vedno. Z veseljem. Pa kaj okay, novega se vidimo. O, hvala ti. Čau. Ajde, dar se. Dajmo še šok pogleda, to je ta zelo gledan video spot. Ne? Ja, 2 milijona ogledov, zdaj že več. Rabili smo seveda kar nekaj let, 4-3 leta. Vesel sem, da to od otročk v osnovni šoli, do starejših pojejo to pesem in vsi jo poznajo. In en se, ena taka, mogoče je pa celo evergreen, kaj pa veš. Mogoče postane. Ja. Ajde, ga bomo zavrteli, Damjan, uživaj. Nač, dajmo mi pogledati šok, potem pa z nami Šato in Zvone pride.
se mislil, da ostal bom sam, da na svetu ni več pravih dam. Se ona mi prikaže, vse se spremeni, dolge noge, vitek, stak božanski njen obraz. Sem pristopil k njej in kar drhtil, najraje bi tako jo vzil. Mislim, da je prava, dala bi mi vse, kaj bi dal za takšno žensko, to se vendar bi. Reče mi, hej mala, bi ti z mano šla, ona mi prikima, se v sobi sričava. To bi pa šok, o moj bog, ko sliče se, saj to ni res. Saj pod krilom skriva ona penis, večjega kot moj prijatelj Denis. Poti pa šok, o moj bog, zbeži mi sobe, da se kar kadi. Ona pa za mano po hodniku, ne, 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 saj ga ne bom tiku. Mislil, da si doživel že vse, zmiraj nekaj presenetite. Oni dan, ko grem po cesti, zopet srečam, da fanta s krilom, ki ima večjega od Denisa. Reče mu, hej mala, a se spomniš me, ona mi prikima, soba praje še. Poti pa šok, o moj bog, če se, saj to ni res. Saj pod krilom skriva ona penis, večjega kot moj prijatelj Denis. Poti pa šok, o moj bog, zbeži mi sobe, da se kar kadi. Ona pa za mano po hodniku, ne, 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 saj ga ne bom tiku. Poti pa šok, o moj bog, če se, saj to ni res. Saj pod krilom skriva ona penis, večjega kot moj prijatelj Denis. Potem pa šok, o moj bog, zbeži mi sobe, da se kar kadi. Ona pa za mano po hodniku, ne, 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 saj ga ne bom tiku. Ona pa za mano po hodniku, ne, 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 saj ga ne bom tiku. Takole, evo nas nazaj. Mi gremo pa zdaj bolj v rok vode z eno zadevo, ki ima tole, evo, Chateau, the best of. Komaj smo čakali, da pride vinilka ven. Zvone, ja, živjo. Živjo, živjo. Kako si, kaj? Ja, super, ne. Bo? Ja. Je kukar lako v tem sajtu, ne? Ja, to je fajn, da še reče, kdo super, da ne jamra. Evo, danes smo same take goste, ki ne jamrajo. Damjan je rekel, da je super, ti praviš, da je super. To mi je všeč. Ampak res je super, le. Prva plošča v karieri Chateau. Ko je to? Sedmi? To je sedmi album. Chateau je prvo izdal kaseto. Kaseto? Potem pet CD-jo. Pet, okej. Okay. Pa to je zdaj, to je pa zdaj sedmi, je pa vinilka. Ja, je pa vinilka in to the best of. The na kateri of, ja. Pa sta, moram reči, da sta pa dve novi skladbi, ki bomo danes tudi zavrteli. In sicer pesmi nove, pesmi stare in pa Zvezde vedo. Ja. Te dve sta čist novi. To smo dali malo za bonus ran. Pač na vinilki je gor osem naših največjih hitov. Ja, pa za bonus še dve. Mlinar na Muri, ja, od tega ne moramo pozaviti. Gremo v nebo, to je, aj to je z prve, ali je z druge, kakje je zdaj, iz kjera, jaz ne vem. Ja, ali jaz še tudi ni, ne, imam pa vse ne, od vas, to pa moram reči. Pobegniva, Lola, objemi me zaradi tebe, avantura in seveda, Tanja. Ja, same lepe pesmi. Same lepe pesmi. Vas je bilo lepo videti na koncertu v Velenju? Ja, to je bil zdaj po dolgmu sajto naš prvi špil, tudi v novi zasedbi, pač imamo novega klavitorista, ne. Vse je bilo super, ampak zdaj se pa kar spet vse končalo, zdaj ne. Se pa spet ni špilo, ja. Ne. Ampak če ni špilo, pa mi delamo naprej, ne. Delamo že nove skladbe, nove videospote.
Okay. Nekaj moramo delati. Ne. Če ne igramo, pa snemamo. Je pa snemanje, ja. No, se ti si še posebej pridi na tem področju. Ne. Jo, in tako delaš kot res, producent, kot studijski glasbenik, kot aranžer, kot ja, vse. Ja, pa vse stile. Pač delam krati zdaj trenutno neke hip-hop variante, neke rock variante, potem za naš, pač to je to rock muziko, tudi nekaj napol narodnega tudi delam. Mislim. Aha, okay. Vse, pa dance variante, vse. No, evo, vse prav, multipraktik, tako rečeno. Ampak, če se pomodiva pri temle The Best Of in še posebej pri teh dveh novih skladbah, pesmi nove, pesmi stare, to si tudi ti napisal, ne? Ja, glasba je tako vsa moja, ne. In da mi malo povej, ade, je to malo retro, tista, veš, feeling, gremo nazaj v čas, pesmi nove, pesmi stare. Ja, to prvo skladbo zdaj, ki smo naredili v novi varianti, novi zasedbi, ne, smo rekli, zdaj moramo nekaj res takega rockerskega narediti, ne, dobene kalkulacije na prvo žogo. Ne. Druga zvezda, vedo, je že malo bolj, kako bi rekel, komercialna, ne, ampak še vedno rockerska. Ne. Ja, taka lušna balada bi lahko rekel. Ne. Bila je prvo mišljeno balada. Prvo sem naredil kot... kot balado, potem sem pa skos dvigoval brzino vedno dvigne, pol na koncu je pa nek midl, ni glih balada, ni hitra, neke midlne. Ampak gre pa uho, no? Ja, gre pa uho. Če se spomniš, slišal sem jo na koncertu v živo, sem rekel, kjera je ta, te pa ne poznam, ne? Ja, pa si jo prvič slišal, ne? Pa si jo prvič slišal, ja. Pa je že šla uho, ne? Tako da, imaš ti tis šmek, imaš ti te hite, recimo od Tanje, zaradi tebe, objemi me. Vedno ste imeli še to tisti en tak feeling, občutek za balade, mogoče še posebej. Res, ja, pa za melodiko. Mi nismo tukaj dajali na neki, bi rekel, improvizaciji, pa, ampak smo poudarek dajali na kompoziciji, melodiji, ne, večglasnemu petju. Tako da gre uho. Da gre uho in zdaj bo šla tale uho. Pesmi nove, pesmi stare bomo zdaj zavrteli. Stare, o lipša ja, mi vsak
Takole, rock and roll na polno tudi v letu 2021. No, prej smo že z Damjanom govorila 20 letna, ne kilometrska, 20 letna karijera. Če ima Damjan 20, imate vi 30? Mi imamo 30, ali pa še malo čez, verjetno. Mi smo začeli, še to je začel že leta tam, mislim, 87, 86, ne. Jaz sem tam od leta 91, ne. To je bilo 91, kar sem jaz iz Šankroka prišel. Še to. Takrat je bilo, ali ni bilo Velenje meka hard rocka? Ja, v bistvu iz Velenja sta iskajala. Ja. Pa so bili pa Šatoj, pa so bili Pontiak, da, pa so se pridružili Resnulios. Pa še Resnulios, kasneje, pa Resnulios, ne. V bistvu je res, Velenje je bilo zelo močno na področju roka, ne. Pa tudi koncertov, se spomnim razne turneje, on Pepsi tour, pa ta tour, pa on koncerti v Rdeči dvorani. Pa... Ja, pa da ne pozabimo, še Ave, ne, rečemo, ne. Točno, evo, še Ave so bili, Ave, ja. Harald po celi Jugoslaviji, oni so šli kar malo šire. Pa v Tripi, pa veliko benda, ne. Ja. In se vedno lepo spomnite, ne, tistih časov, ne vem, Rdeča dvorana, pa smo imeli tiste žure, pa koncerte, pa ste ita klasika, ste bili vi, ali so bili pa Šankroki, ali ste bili pa oboji? Ja, ampak teh časov se zdaj zgleda, da sam lakše spominjamo, ne, ali pa bo se vrnalo, ne vemo. Mogoče zdaj, ko bo tega konc, pa bo vse malo zmešal, vse pa bomo vsi hoteli sam na 40. Jaz vsekako rupam, pa mislim, da ko bo konc korone, da bo spet stvar zalaufala še bolj, ker so ljudje so lačni koncertov, rock and rolla. Nasploh dogodkov življenja v bistvu. Ja. Ampak ti pa praviš, če smo že pri tem, se ne pustiš motiti, ustvarjaš naprej, delaš na polno. Jo, jaz delam na polno, ne. Ampak to me res veseli, ne. To rad delam vse zvrsti, nisem omejen samo na rock, ne. Delam tudi vse ostale zvrsti, ne. Tako da sem zadovoljen. Superca. Daj mi povej, ravno prej sem razmišljal, ko sva se pogovarjala o teh koncertih, pa to, kateri se tep najbolj vpisal nekako v spomin? Koncert. A imaš enega taga, da rečeš, joj, ta koncert mi je pa najboljši? A to misliš, ko sem jaz igral? Vaš, Šatoj, ja, recimo, ja. Ja, jaz mislim, vsekakor je bil en koncert, to je bil leta 93 v Ljubljani, v Hali Tivoli je bil boom rock, ne. 93, ne. In to še obstaja neki posnetki na spletu in to je bilo, če zdaj pogledam za nazaj, to je bilo noro, mislim, ne. Hudo. Ja. Pa je bilo takrat isto ta pravo, a? Če smo malo nostalgični. Ja, te je bilo noro, mislim, da ne. Vsi ti koncerti, vse te dogajanje na, pred, med in tako dalje koncerti. To je bilo rock'n'roll. Ja, pa tedi vsa mladina, več ali manj so bili vsi rockeri, ne. Zdaj je pa to bolj, ni več tukaj teh, ne, bolj bi rekel, ne mladina, starejši, ne, so rockeri, ne. Mladi pač imajo harmonko, pa dance, hip-hop, tudi dosti tega, ne. Mi malo starejši, ne, smo še vedno zapriseženi roko, ne. Mi smo še vedno roker, absolutno. Jaz verjam, da se je v to prišlo. Daj, poglej, zdaj so ti nišni radiji, ki recimo vrtijo samo rock in so zelo uspešni, recimo Joker Out, mlad band, nenormalno uspešen postaja in jaz mislim, da je nekaj upanja, da se vse tole no, vse muzika se vedno vrti v krogu, ne, in se vrača spet, ne. Sicer Joker Out niso neki rockeri, ne, ampak pop bolj, ne. Ampak tudi on hard rock iz 80-ih, ne, tudi to se bo vrnalo, ne. Pa se tudi vrača, ne. Vse ena plata iz teh časov je zdaj pa šla, the best of, ne. Ja. Šatoj. Ja. Tako da, a se še spomni, kdo je dal ime Šato? A je bil to Matjaž? Ne vem, ker ko sem jaz prišel, je 91, je to že obstajalo ime, ne. Tako da je to en drug dal, pa jaz mislim, da je to na podlagi tega, ker v Velenju imamo en krasen grad, ne. Je najlepših Slovenij. Ja, in da sigurno izvira ime, ne, iz tega naslova. Moram pa povedati, da smo imeli s tem imeno vse skozi velike probleme, ne. Res je, kaj? Ja, ljudje niso to znali prebrati, napisati. Še zdaj, ni dolgo tega v enih slovenskih časopiso smo imeli en intervju in so napisali Šato, Š-A-T-O, ne. Aha, piši, kaj što govoriš.
Ja, mislim, jaz sem bil res presenečen, no, da to novinari napišejo, piši, kao što govoriš. Ne. Dobro, ja, seveda. Ja, lahko bi bili, ja, CHTAO ali pa kaj podobnega. Ja, CHTAO, ne, veš, ne. Kato, ja, ma, ja, dobro, ajde, recimo, no, tist, ki ni prebral knjige, verjamem, da mogoče tudi kakšno. Svali tudi kakšno besedo, ampak ja, dobro. Boste osveščali še naprej. Šato se izgovori. Evo. Katera je pa te, recimo, tehle nekak najbolj prirasla srcu? Meni recimo Tanja. Moram reči, da to mi je bila top pesem vseh časov, ena lepših balad. In pa Zvezde vedo, ki jo bomo zdaj le slišali na koncu. Ta zadnja. Ja, vsekako Zvezde vedo je zdaj le ta zadnja. Mislim, da je zelo lepa pesem. Ne. Od starejših pa bi jaz izpostavil, rečemo, Objemi me, je res ena krasna balada. Še zdaj ena izmed tistih, ki mora biti na vsakem žuru. Ja, veš, ki se že počas malo umirja, pa je čas za tako imenovani stiskavac in potem daš Objemi me in... Z njo smo zmagali leta, mislim, da 91, ne? Kaj že bila Pop Delavnica? Pop Delavnica v Grižah, ne? Smo dobili prvo nagrado strokovne žirije. Ja, superca, evo. In jaz želim uspešno še naprej, da ko mine tole, se vidimo na kakšnem žuru, na kakšnem špiljško. Absolutno. In da ne bo tole zdaj zadnja plošča. Dobro, mislim, lahko je plošča zadnja, ampak da je še albumov nekaj. Pa taki. Mislim, da bo tudi naslednja, če bo zdaj kot išel kot album, ne, bo verjetno vinilka. Ne, ker zdaj super. Vidim, da so trendi v tem, ne, da, ker to je neka, veliko, lahko primeš, otipljivo, ne moreš kopirati. Ne. CD, daš noter v računalnik, si ga skopiraš, vinilko pa ne moreš kopirati. In to ljudje bolj cenijo. Ne. Ja. Se ne vem, a mladi še vejo, kako zgleda spoh to čudo? A se spomnite tega? Evo, tako a mladi ne, to starejši. To starejši. Lahko se grejete tudi frizbi. Lahko imate glinaste golobe, pa mečete v zrak, pa strezo. Vse se da. Sam je škoda, ker je fajn. Pa fajn prasketa, pa šumi. Še posebej pa, ko se zdrajsa, ko je stokrat poslušaš. Pa zvok je tudi nek tak, zvok je pa, posebni zvok. O tem pa ne bomo je, ne. Govorili, ja, to je pa top. To je pa prav slišiš, če imaš dober sistem, zvok, slišiš, kje je... Drugače, kje, ne, ja. Kot CD. Ja. Če si zamisliš, prav veš, kje je, recimo, kitarist bolj stoji, kje je... Tako da, priporočam, draga publika. Nač, Zvone, pozdraviš ostale člane skupine. Bom. Pa, ko bo kaj novega, smo zopet na Zvezi. In zdaj še zavrtiva Zvezde nebo. Vedo, Zvezde vedo. Vedo, ja. Kdo je delal videospot? Ja, montiral sem ga jaz, isto kot tega prejšnjega, ne, pesmi stare, pesmi nove. Moram pa povedati, da mi je pomagal pri kameri Velenčan, priznani hip-hoper, Eko Legas. Ne. Okay. Snemali smo v stari elektrarni. Ne. To so tisto, kar se tiče ansambla. Pol so pa noter sta še dva igralca. Ena Velenčanka Stela Kalač, pa še en njen prijatelj Aleksander. Ne. To je bilo pa nekje v stanovanju posneto isto Velenjo, pa še neki kadri so po Velenju. Ne. Ja, ja. Skratka, Velenčani vse v Velenju za en tak lušen komad. Ja, superca. Lepo se imejte, uživajte, skupino pozdravim in se vidimo na špilu. V začetku naslednjega leta enkrat. Čim prej. Dajmo biti optimisti, pa čim prej. Tako da, Zvone, lepo se me. Vi pa tudi, lepo se mejte, uživajte, pa naslednjo sredo smo zopet skupaj. Do takrat, čau, čau. Čutim se kot ranjen vojak.
čas i vraća se. Nasmih mi na obraz.